apostolskih pisem, ki jih najdemo v Svetem pismu, Novi zavezi. Grki so takrat razlikovali krajše in daljše pismo. In daljše pismo so imenovali epistola. Gre torej za neko obširnejšo komunikacijo z strogo retorično zgradbo, ki je tudi literarno obdelana. Retorične enote mene zanimajo na literarni ravnini, temveč sem delala bolj analizo na semantični ravnini jezika. Zanimali so me torej bolj slovnične značilnosti epistol. Prav tako v semantični ravnini jezika obstaja prav tako neka hierarhija enot, ki obstaja tudi v skladarski ravnini jezika. Tam imamo recimo besede, besedne zveze, stavke in povedi. Tako imamo tudi na semantični ravnini jezika besedilo, nato sporočilo ter sestavnike sporočilnih enot. Retorične enote so sestavi, ki so večji od sporočilne enote in manjši od besedila. Pri nas je to temo raziskovala Aleksandra Vizjer, ki se je ukvarjala s pridigami. Jaz sem pa to spletno uporabila še v epistolah. Kako sploh lahko govorimo, glede na to, da gre za pismo, o neki retoriki? Morate si predstavljati to tako. Ko je Pavel pisal pismo neki skupnosti, ki je bila oddaljena, recimo Rimljanom, je to pismo narekoval, takrat so imeli epistolografe. Kako vemo, da so jih imeli? Ja, na koncu epistole je včasih tudi kakšna autentifikacija, kjer Pavel potrdi, da so to njegove besede ali zapiše, da sem pisal svojo roko. In ko je to pismo bilo preneseno v tej skupnosti, vedno je pismo namenjeno neki skupnosti in koliko posameznikov, so to pismo najprej prebrali in nato so ga celo razlagali. Torej, retorični pristop k obravnavi epistole vsekakor prodičen. Epistola je sestavljena iz štirih enot. Preskriptum, to je uvod. Tukaj je predstavljen pošiljatelj, včasih celo sopošiljatelj. Naslovnik, torej komu Pavel piše pismo. In na koncu sledi še tipičen grško-hebrejski pozdrav, milost vam in mir. Zahvala in exordium. To je del, kjer se Pavel zahvali. To je sicer element, ki ga klasična grška epistola ne vsebuje in je značilna zgolj za paulinsko epistolo. Na to sledi molitev, kakšne vrednote, odnos med naslovnikom in pošiljateljem ter še eskatološki pogled. Jedro epistole ali korpus epistolare je najbolj obširen del epistole. Kolikor vidite, gre za neko že zunanjo retorično zgradbo, ki je značilna sicer tudi za sodno govorništvo. Najprej je naracijo, to je prepoved, na to se postavijo teze, ki se kasneje zelo obširno sicer dokažejo, na to sledi včasih še zavrnitev in sklep. Zaključek pisma je postscriptum, ki vsebuje medsebojno izmenjavo pozdravov, vabilo za izmenjavo pisma in skupnosti, včasih tudi autentifikacijo, če je drug zapisal pismo, ter na koncu še zaključni pozdrav. Potrebno je poudariti, da so ta pisma po vsebini zelo različna. Torej, če je Pavel pisal pismo za to, da bi pohvalil skupnost, bo vsebovala tudi takšne elemente, recimo zahvalo, ne bo dobene teze ali dokaza. Če bo pa pisal za to, da je skupnost grajal, pa seveda ne bo zahvale, ampak bo predvsem podarjeno, da je to sodno govorništvo. Zato je treba seveda vsako pismo raziskovati posebej na svoj način. In ko sem pregledovala ta pisma, sem iskala ravno tako pismo, ki bi imelo čim več teh značilnosti in to je ravno pismo Galačanom.
poslušamo vajanje svetega pisma, ki je prvo število pomeni poglavja, število, ki pa sledi za vejst, pomeni vrstico. Retorične enote, ki so značilne za ta narativni del pisma, so izrazito pripovedne, načina je pripovedna perspektiva. Pavel pripoveduje svoje skupnosti, kako je postal apostol, kako je potoval, kako so ga drugi apostoli sprejeli. Najprej seveda se obrne na poslušalca in mi reče, slišali ste namreč, kako sem nekoč živel v judovstvu, kako sem zagrizel v preganjal Božjo cerkev in skušal uničiti. Zanadarjevanje pa je značilno zgolj pripoved perspektiva, kjer Pavel poslušalca v imovedniku več ne vključuje pripoved, temveč zgolj pripoveduje v preteklem času. Zanimivo je to, da v pridigah ne najdemo kakšnega pripovedovanja, namreč Pavel tukaj piše o sebi in je kot njih soudeležena z dogajanjem. V pridigah tega ni, ker pridiga ne pripoveduje o sebi, temveč o Jezusu ali o apostolih raznih svetnikih, zato je to posebnost epistol, da pripovedimo skupa, torej kot udeleženec. Najdemo seveda druge retorične enote, ki pa niso tako zelo pomembne. Za komentarje način, da se obrača k vernikom in pravi bratje. Najdemo tudi poročanje, pojasnilo ter domnevo, za katero je pa način pogojnost. Propozicija. V tem delu epistola Pavel predstavi štiri teze, torej to, o čemer je govoril in kaj bo kasneje skušal dokazati. Tukaj seveda pripovedna perspektiva več ni v spredju, temveč prevladuje kontekstualna perspektiva. Retorični enoti, ki jo najdemo tukaj, sta komentar ter retorično vprašanje. Komentar je torej značilno, da se Pavel obrača na vernike, govori ali v prvi osebi množine, ali pa v prvi osebi edmine. In pravi, mi, ki smo po naravi ljudje in najpoganski grešniki, vemo, da človek ni upravičen po deli postave, ampak edino je po veri v Jezusa Kristusa. Zanimivo retorično vprašanje. Jaz sem sicer vsako retorično noto preverila v različnih svetih pismih, ampak obožal z tega ne morem predstaviti danes. Je pa zanimivo to retorično vprašanje. No, najprej vam še nekaj povedala o teh različnih prevodih svetega pisma, da boste vedeli, na podlagi česa so prevajali. Balmutin 1584 je novo zavezo prevajal predvsem po Trubarju. Kuzmič 1771 je prevajal direktno iz grškega prevoda, ampak je prevedo samo novo zavezo, novi zakon. Jakel je prvi prevedel katoliško svetopismo, torej v celoti. Značilno za katoliške prevode svetega pisma do 20. stoletja je, da so prevajali po Vulgati. To je značilno tudi za Wolfov prevod. V 20. stoletju pa seveda so začeli ponovno prevajati zgodnice z veliko. Morda manj poznata je Hraska, to je protestantski prevod, ki smo ga dobili v začetku 20. stoletja. Hraska je bil češki menih, ki je prevedel v izvirniku staro in novo zavezo. In je to tako dober prevod, da ga naši prevajalci še danes uporabljajo pri trenutnem prevajanju svetega pisma. Če veste, slučajno se trenutno prevaja jeruzalemski prevod Biblije, in hkrati poteka prevajanje nove zaveze v sodobnosti.
pismo razlikuje od katoliškega, potem pa je tanjša, zato ker je zdaj tisti prvi judovski kanon in ne vsebuje nekaterih knjig, ki jih imenujemo deuterokanonične. Torej, primer. Slovenski standardni prevod je Mar Kristus služal in greha. Klasika. Je li torej Kristus greh služabnik? Ja, tudi. Ali je bil Kristus en služabnik tega greha? Kuzmič. Je li atak Kristus greha sluga? Potem imamo pa Dalmatina, ki uporabi v tem delu privedje. Kako bi Kristus bil en služabnik tega greha? To je sicer večkrat, da pri Dalmatinu na mesto vprašanja, iz vprašanjega stavka je kar privedje upravljalo. Probacijo. V tem delu, še sklenjeni knjige, ali čas, jih bom mogli pokrovali. Probacija, tukaj Havel dokaže poteze, ki jih je prej postavil. Značina so retorično vprašanja, kjer se direktno obrača na vernike, poročanje in navajanje svetega pisma, morate vedeti, da je takrat to pomenilo, da si ti navedel nekaj iz stare zaveze ali iz evangelija, to bi že dokaz. Torej, začimo za ta del direktno navajanje svetega pisma, tudi poročeni govor najdemo, ampak navajanje je v slovenskem stavljenem prevodu označeno sprašanje pismo, tako da vi točno veste, kaj je stara zaveza, kaj pa ni, medtem ko pa v ostalih prevodih tega ne morete najti. Recimo Kuzmič to reši tako, da naredi dvopičje, tudi Jakar tako dela, nikako pa ne dameti. Najdemo seveda ogromno retoričnih enot, zato ker je to zelo obširni del in ne mora dokazati vse teze, ki jih je postavil. Najdemo dejanje, kjer je spodbuja vrnike v dejavnosti, zato uporablja velenik. Povejte mi vi, ki hočete biti postavljen. Na to veliko komentarjev, domneva se pojavi, ki je značilo pogojnik, veliko pojasnjuje, najdemo prvič tudi enoto opazovanje, za katero je značilo, da se tudi so ste besedili omega Boga, ne vstaja posrednji enega Boga eden. Najdemo tudi pripoved in napoved, za katero značilo je pripovednik. Exaltacijo, to je del, etično spodbudno del, kjer je spet uspešno predstavna perspektiva, veliko je komentarjev in spodbujanja k dejanju vernikov. Prvič se pojavi recimo posprošitev, kaj bo človek se je odložil, spet opazovanje, Bog se ne pusti usmehovati. Tudi so pojasnila napovedi. In še zadnji del, ki je zelo kratek, provokacija. Tukaj pa napoved,